Mislim da osniva. No, da je to skini strane. Evo, lepo pozdravljeni u prvi edici Kase Cash Pola. Danes prvič s nami, prvi gost, nikoli še nismo imeli do benga do zdaj, ker še odaje sploh seveda ni bilo. HD Android Gaming na YouTubeu ima preko 27,300 naročnikov, 792 video posnetkov, skriva se nekje po bunkerih v Sloveniji, kar boste slišali v naslednjih sekundah, minutah. V opisu mu piše Insecure kid in the spotlight trying to feel comfortable where he's at. HD Android Gaming, oziroma drugače rečeno, Scanner, zelo pozdravljen. Živjo. Dej za ovod mi sam povej, zakaj HD Android Gaming? Sliši se, kot da si neka, kot da si neka poslovalnica za Android. Ne vem, kje si to pobral. Pač začel sem snimati na telefonu, ne, tako, kakšen 5 let nazaj, ne, pa sem pa je bila klikalca pač mobilna in sem pač mislil, da bom na telefonu vstal in tako kakšne mobilne igralce snimal. Ampak sem pa šel na računalnik, ki je veliko lažji pa bolj kvaliteta. Zdaj, ko si že omenil igrico, ne, ponovadi igraš World of Tanks, ne, si, a si začel s čim drugim na začetku, a si sam ne, svet tankov, kako se prevede to. Si kaj druga še ali v bistvu sam to? Včasih, ko je sem, sem špilal Battlefield 1942, to je brk ne bila prva igralca, taka. Pa je pa kakšen kombat ali še, pa sem pa šel na World of Tanks, ja. Sam sem imel čist eno, za nič kišto, pa je sem 10 let stara in pa, ko se je World of Tanks updatel, mi ni pogana loč. Pa je pa prišel Blitz ven, kaj pa za mobilne telefone v bistvu. Pa se ga dal tudi na Steamu zloadat, pa sem se ti špilal, pa vide, da je gore, tako da ja. Ja, zanimivo. Se pravi, ampak HD Android Gaming si rekel zaradi tega, ker si na telefonu, ne, pa HD neko verzijo rezolucije, verjetno si... Ja, dobro, kvaliteta, ja, pač tako. Nekaj se prime, ne, zgleda, da če napišeš v YouTube ali pa kaj HD ali pa Android, tudi če ni povezano s tem, ne, mogoče te kje vrže ven. Ja, ampak vseeno si pa drugače poznan, ali ne vem, kdo te pozna pod Scanner Slo, to imaš pa pol v opisu, vidim tudi na naslovni strani na YouTubeu, na kanalu, to pa je kaj, skeniraš Slovenijo, iščeš tanke, ali kaj? Ba, to je pa pač vzdev, kaj ga imam ponovati v igrah, Scanner, pač, ko je sem 8 let nazaj sem nekaj nucal, pa gledam malo podneven, pa vidim printer, pa gledam, pa vidim Scanner, pa tako se mi dobro zdela, ne. Pa še Slo, pač kao, Slovenc, tako, da bi kakšnega, ko jaz sem spoznal v igralske Slovence na laži. Na to fora. Ja, Scanner je tudi, Scanner Darkly, en tudi film, zelo ne, zakaj mi je prišel, gleda, en Scanner Darkly, en tak trippy film, zelo čist, zdaj, če čist vržem nekaj sam zran, sem se zelo spomnil, tudi tak. Poznam. Poznaš? Ne poznaš, ja, dosti trippy film, tako sem bil Scanner Darkly, se reče, ja, ampak never mind, ni važno. Zdaj, rekel si, da ta menila smo World of Tanks, ne, odkje ti fascinacija na tanki, kako si zdaj prišel zdaj s tanki, no, odkje si zapazil to igrico sploh? Pa, ko pa jim, pač, saj, ne najem, kaj da neki posebenega tanki bil, ampak tako, najem, kaj sem šel špilat World of Tanks, tako, pač, všeč mi bo, no. Okay. Pač nisem najem, kaj sem, da bo lajfo bil navdušen nad najem, kaj tanki, ampak tako, pač, dobro, najem, vred igralca, najem, ne, tako. Ja, vse večina igrce, ne, si tako, jaz nikoli, naprimer, imam tudi Call of Duty ali pa ne vem, kaj špilam, vsek v bistvu kaj špilam, nikoli nisem imel prej fascinacije, vedno, ne vem, se mi zdi, kot da ljudje mislijo, da imaš ti, da ne ti osebno, ampak tako nasplošno, da imamo ljudje neko fascinacijo zličeno, ampak res, ne cija, pri igrca gre bolj to, da probaš pravila igre, ne študirate, pa pol se igrati z njimi, kot to, ne, da bi zdaj šel, ne vem, fasciniran bil nad vojsko, vojaško industrijo ali pa nečem. Ja, pač,
Čeprav me pa, pa je tudi malo mal več začel tako tanki zanimati, ampak tako nič, ko jaz in nič posebnega, no, tako. Nisi si ga kupil, ne? To pa še ne, no. To pa še ne. Da bo. Ok, gremo bolj na tehnični vidik. Kak imaš kaj računalniški setup, kak je uporabila za streamanje? Za igranje vmenu si telefon, ne, pa si pa prišel na računalnik, kak je to, kak ga se stavlja? Začel sem pač s telefonom, čist enmu za noč, potem pa, kaj pa prišla igralca ven na računalnik, so pa z bratom so kupila ten računalnik, nič posebenega, GTX 1050 Ti, pa sem tega le imel ten 2-3 leta, pa zdaj decembra sem si pa kupil laptop, ki je bil mišljen za faks, ampak je pač imam za streamanje, pa tako. Ima pa Ryzen 7 ko 4800H pa GTX 1660 Ti. Se pravi, imaš isti računalnik za faks, imaš in isti za streamanje. Tako. Aha, se pravi, da ko je bilo prek Zooma, si v bistvu streamal in faks spremljal benema, kako? To lič ne, no. Ne? Okay. Je pa komod s faksa, kam te da mi šel ga na kakšni igralce. Streamerce pa lih ni umestno. Ampak, kaj pa pravi, imaš, če se kaj, mislim, če imaš kakve podatke, no, če se zelo spomniš, imaš moč kakve nastavitve na Streamlabs uporabljaš, ne, si rekel, Streamlabs je en program za ostatke, ne vete, no, pač to za streamanje. Ne, imaš kak, bi kaj podelil, imaš kak bitrate na FPS-jo, koliko streamaš, kvaliteto, si probal, daj Twitch, mogoče kaj takega. Drač, imam bitrate, imam po moje okoli 10,000, po moje, da ne bi bilo 6,000 max, ampak ne vem, da se malo več dam. Ankoli ne škod, če imaš dosti hitro internet. FPS imam, 60 snimam. Kakšen Twitch pa, nisem poskusil, ni te tanki, ni toliko folka na Twitchu, da bi se to splačal. Pač, kaj ponovat gledajo YouTube, pa vidijo, kaj prav streamanja, pa ni ne enkog, no, tako. Ja, tudi sam sem dopazil, mislim, nisem dopazil, mislim, še nimam te toliko ti, ampak čisti se. Na Twitchu tudi ni transkodiranje, ne, to pomeni, da bi prevajalo tvojo rezolucijo v različne rezolucije, tako da bi lahko ljudje gledali tudi na manjših rezolucijah, vokolikor nisi afiliran pri njih, se pravi, da te oni potrdijo, ne, moraš mi določeni followerje in tako naprej, pa moraš dolgo streamati, potem ti pa šele dajo opcijo, da ti lahko transkodiraš, ne, drugače morajo pa ljudje spremljati z dobrim internetom in da lahko na 1080 spremljajo in tako naprej. Ok, imaš kaj, kaj imaš tipkovnico, ne, pol, ne vem, imaš kak posebno, kaj imaš toto z lučkami, se sveti kaj, ali čist tak? Tipkovnica je pa čist od laptopa, pač ima RGB-ja sam, tako. Od laptopa tipkovnica, pa kaj je miška Asus Strix Carry, okay. Neki okay. Bluetooth pač tako, nač posebenega, soliden. Dobro. Več nemoce. Torej, mislim, da si dal kar lep primer tega, da ne rabiš veliko, da lahko streamaš up, ne? Ja. Ok. Zdaj, neke prehode, neke uvode v same streame, ne, imaš, ne? Vidim tudi, da imaš neki odštevnik, ki ti odšteva, si to sam naredil, a ti to dopomaga, ali? To nekaj sem, ja. Kaj pa vem, večino stvari, to vzamem od tega Streamlabsa, to, kaj imaš možnost izbire, kaj tega uporabljam. Kakšno stvar tudi sam naredim s kakšnim Photoshopom, kakšen odzadji ali pa kakšen tale logo, naprimer, sem sam naredil, tako. Okay. Malo se moram sajt vzeti pa kakšen video pogledati na YouTube, pa se vse daje. Ja, in potem te YouTube kdaj tudi opomne, da kaj kršiš, ali pa kaj, ne, zato kaj ne v teh overlejih, pa teh, kaj so tem, smo ne znam slovenščin povedati, kaj te dodatki za video, stream, rečemo temu. Nekaj takega, ja. A te kdaj opomne, ne, da kaj kršiš, neko, da ne moraš monetizirati kak video? Ne, zaradi tega ne, ampak zaradi, ja, avtorske glasbe. Zaradi, ko je sem, če daš kjerakoli muziko, lik da ne je, ja, če je copyrighted, te opomne, pa s tistim videom ne služeš noč.
So pa nikoli te pa še, je pa še bil kak, mislim, ti je kdaj že zablokiralo, no, da nisi mogel sploh objaviti kaj? Ja, enkrat se mi pa že zgodilo, ampak to po moje neki YouTube imel, pa sem videl ene padem kanalim, ko sem če smel kakšen compilation ali pa kaj take videa, ne, ko mislijo, da iz drugih vzimaš, pa če YouTube šel skozi tisto, pa je videl kakšne take besede, so te banali, pa sem mogel na Twitteru in ene padekrat malo spamati, pa so rekli, da so se zmotili. Da rač pa nač kol. Dansko si dosegel, pol, da so... Ja, zelo, da sem dosegel. Pa se mi čujem zdeli, ja, ker sem tako milken kanal, ne tako, ko je sem tisti, ki imajo milijone, ali pa to ni. Tako da, ja, pol, kad sem mogel pospemati, pa je bilo, ja. Ja, ves, nisem zanimiv. Spremljaš koga, ki streama, tudi tako nasplašno, imaš kak kanal, ki ga... Ko ti gledaš pol druge, no, ali pa se pogovarja z njimi, ali kaj? Štela Blitz, te, pač World of Tanks, Blitz, te community, te gledam tako, pač folk, ne, ko jaz nismo prijatelji, ne, kaj toliko majhen ta community, da rač tako, kaj večjega, pa niti ne, ponovat se gleda kakšne te, tech YouTuberje, to je pa to. Pa si pa rekel, da je to mala skupnost, koliko od oka, če bi rekel, koliko je to, koliko ljudi je to? Uf, to pa ne vidim. Pač, najim, naprimer, mi YouTuberi, kako rimo, angliško imamo, ima, eden ima čez 100,000, da rač imajo pa vsi okolo, ene 450,000 subov ostali, pa ima tako, ni na en kok, no. Ni neki, okej. Dober, gremo naprej, ok, streamanje smo nekaj rekla, dajmo se še taknete, ker vse, kaj delaš, tudi ni streamanje, ne, nekatere stvari tudi potem obdeluješ, narediš kakve videe, ko bom pol si tudi pogledala enega, ki je bil meni še posebej zanimiv, te res bizarn. Zdaj pa, kaj pa uporabljaš za obdelovanje videov, kaj imaš, kaj, kjere programe? Večino gledal dobim iz videov, kot pa streame. Ja, zato pa uporabljam kakšno, ko je Filmora, Wondershare. Kakšen Premiere Pro sem poskusil, pa je bil prezahtiven. Tako da je pa čisto odvisen, koliko cajta kakšen video obdeluješ. Če hočeš, da je dobro zeditan, ponavadi dobi tudi več ogledal, ampak je treba tako, a se splača, a se ne, pač. Tako nekakno. Pa si, kaj bi rekel, koliko cajta ti je vzel najbolj, ker ga si najdlje obdeloval in koliko cajta ti je vzel? Ja, kakšen tak mi vzame 10 ur, da ga zjedi tam tisti, ki me je največ ugledal. Ampak tako, ja, se splače na ponavad. In pol tem, da ti ga zrendira še 10 ur, ali koliko? Ne, to pa kar z laptop. V žene pa. V žene? Povrce po moje. Okej, okej. Nekaj tako. Dobro, imaš kakaj pomočnike, ki ti pomagajo, okej? Okay. Brat si prej nekaj omenil, da sta skup kupila. Ne, to pa niti ne. Sam editam pa snimam pa tako. Še nimaš firme pa SP pa 10 ljudi. Okej. Mogoče, okej. Koliko se pa spomneš, bomo pa prišla tudi do tiska videa, ja, ampak tako, kako se ti, je to med tem, ko obdeluješ video, se spomniš, to je pa to kompilacijo, ali že pred tem veš, da boš naredil pač kompilacijo nečesa, ali pregleduješ mal stream, pa pol vidiš, ok, tole bi lahko malo uporabil, bom to naredil danes. Koliko se ti, kaj bi rekel, lučka pojavi nad glavo z neko idejo o tem, kaj naredi za video? Ja, ponavad nucaš kakšno idejo, da poj narediš video, ne, da bi zdaj streamal, pa poj rekel, zdaj bom pa to vzel, pa naredil, pač lahko bi, ampak jaz ponavad eno idejo, da bi mi se poj pač posvetim tistemu, da naredim tak video. Okay. Imaš koga, ko ti svetuje prej, daš kjer mu pregledat prej, ali kar objaviš, pa pol vidiš pač reakcije? Ja, drugo, ja, objavim, pa vidim. Okay. Še vsem lahko izbrušiš. Dejma se še malo skupnosti, tako, ki si jo prej omenil. Zdaj, zaenkrat
ne, sem rekla 27, če se ne motim, ali 23 tisoč naročnikov, to je kar nekaj ljudi, verjetno so, so aktivni, glede na to, da pač tvoji posnetki nekako dosegajo tudi 10 tisoč ugledov, še več, no, ne, tisti bolj popularni tudi do 700 tisoč in tako naprej. Ne, kako skrbiš za to, da, da ohranjaš stik? Ne, vidim, ko preletim malo zelo, ko sem preletel v komentarje, vidim, da, da nekaj odpisuješ, malo mal pogledaš. A, kako, ko, imaš tudi Discord channel, si, če se ne motim, ne, ne vem, če še dela. Ja. Kako ohranjaš ta stik? No? Ja, ponavadi je kakšen Discord ali pa po live streamih je ful lažji stik imeti z gledalci, kaj pa v videih. Da rač pa ja, na Discordu je, no, ni ne vem koliko popularen, ampak je, kaž, pač, če kakšen hoče, kam odprejane, pa tako se pogovarja z njim. Okay. To se pravi, stopijo vse en, mislim, pride do tega, da stopi človek v kontakt s tabo, pa te kaj praša, ne vem, kaj te sploh praša, ne vem, kaj te sploh praša, o tankih, ali kdo si, ali, ne vem. Ponavad kaj tako, če bi špilal z njemu, ampak to me toliko ljudi zdaj sprašuje, kaj sem si jedan, da je stažen subov, da bi mogel cilj dneva špilat, če hotel, ali pa če, če hočem zajmo špilat, pa imamo tudi tako z ostalima, ne, pa če z vsem špilam, tako je danja. Se mi zdi, da boš mogel, rekel smo prej imela, če ti bodo pomagal, da je enega najed, da bo sam te zavrnil jih, tako, sam ne, ne, vsaj to odpisoval. koliko je kaj potrebnega moderiranja pri komentarjih, pa tem imaš kako vklopljeno, kaj kak bote to, da kaj te daj prijave, dobiš kakve opozorila, da imaš kakve ne speme glih, ampak to, ne? Bom tako rekel, da je v omeja nekega dostojanstva, ajde, bom tako rekel. Ja, da rač tako, je, folk prijazen pa tako, ampak so pa tako, na kakšnem streamu ti so kakšni spemi, pa kakšne treba time out, pa tako, ja. Da rač pa, imam pa kakšen video objavim, imam ponavadi ene 4-5 sporočil samih spemov, ne, ne in česa, po rusko pa ne in kašen še, nima pojma. E, kako pa pol, glede na to, da na samem streamu, ne vem, a imaš glas, nisem zelo čest prepričan, ne vem, če govoriš kaj? Ponavadi ne. Ne. Ponavadi ne, vse pa še zgodil ne sem. Aha. Ampak pa, kako pa pol odgovarjaš, ali pa to nekaj med streamom? Ponavadi chat. Aha, prav pišeš in igraš zran. Tako ja. O, ok, kako ti pa, se pravim, tank gre in ti z eno roko voziš, drugo odpisuješ, a kak? Tudi včasih, ja, sam pa, pa se pa sred rdečih znajdem pa zgubim. Okay. To se tudi. Tako en še eno roko ja, zran. A pa nekoga, ko bo sam odpisal, vidi, spet še eno job pa še malo. Ponavad, ja, ponavad vrt pa skoči na pomoč, pa kdaj ti odpišem, če ima cajt. Ja, vi, zdaj bomo šla že na zavod za zaposlovanje. Malo še pa bomo imela celo opis poklica. Okay. Imaš kakega iz okolice tu v Sloveniji, okolj? Poznaš koga, ki igra vod? Igrate med frendi tudi? Stam tako pač v slovenskom klanu, ampak ja, ponavad z enim špilam. Starejšim od mene. Frendi pa niti ne špilam. Oni so na plejcu. Tega pa jaz nimam. Še. Ti glih prej v backstage-u tega intervjuja omenil, da sem jaz tudi imel PlayStation, pa sem kar mi je odlajšal, da sem preklopil na računalnik. Evo, pa smo nazaj, z nami še vedno i HD, to se reči e Android Gaming, HD Android Gaming, tako zvani scanner slo. Tule imam, če vidite, imam en v verzih napisan komentar, eto en komentar pod enim tvojim videom, The Cat Channel ga je napisal eno leto nazaj, The Cat, verjetno neke mačke pojejo, ampak ta komentar se nanaša na eno posebno sovjetske himne, da če v bistvu bereš tole zran Science Never Seen Me Vespoli Scaffolding, kako se to prebere, in poslušaš to himno dejansko, slišiš, ne, ponovadi je ta efekt dost poznan, da če nekaj bereš dost povezan ga z neko muziko, čeprav nima dobene veze v vsebini, to slišiš, a bomo probali, dajmo probati to, no, pa mi boš povedal, če slišim. No, pa poskusimo.
Kaj praviš? Bi že mislil, da je točen tale besedilje. Ja, nekako jaz so sovjeti mislil, ne? Takole, ko imaš pred sabo, pa beliš se, pa res čist, ja. Je, se sliši, ne? Če bi bila hladna vojna spet, bi tole težko dešifriral, meni se zdi. Kaj so mislili? Okej. Okay. Vidiš, da imaš tudi zanimive komentarje, ki se ljudje spomnijo svašta. Ne? Evo, prej smo omenjali skozi en video. En video smo omenjali, ki je bil res men bizarn in to je Mouse at the Top of a Hill. World of Tanks, Blitz, ne, to, kar si že skozi pogovarjamo, menimo. Daj mi sam povej, kako ste dobili to idejo, jaz bom tole zdaj predvajal, bom dal na tiho in... Daj mi povej, ti ste tvoj ta mouse, ta stari miška, tank, gleda v okolico, ampak ko bomo videli, naenkrat pride, čekaj, kje je za to levo, da ma prestavim, tebe potiska 5 različnih tankov direkt zadnji, med tem, ko tekma teče, kako si sploh prepričal te, recimo, na invednicah sovražnike, da so sploh sodelovali v tem, kaj je bila fora? To pa ni navadna igra, ampak je kao trening rumena in se nič naštejene za statistiko, pa tako. Pa tale Maus je pač najtežji tank v tele igra, ne. Pa najem, enkrat sem se kar odločil, ko če pa tega na vrh spravil, pač ker prej sem že z enim takim lightim, ne, z hitrim tankim špilov, pa gor plezal takole v trening rumu. Ampak kaj sem se pa naenkrat videl, Mausa, pa sem se odločil, ko če bi tega na vrh spravil, pa sem šel v trening room, pa sem dobil tak tele težke tanke, da sem jo potisal in odzadi, ja. Pa je nekako cel. Kako si, kdo so pa ti ljudje, ja, poznaš, ali to kar, ne vem? To je čist trendom. Pa če trening room sem šel in potem se kar pridružal, ni nič, ne vem. Da ste se kaj uskladili, ali kaj, tako si napisal, dej te me poti, ali kak, mislim. Ja, pač, v chatu se vidi smo pač pisali, ja. Aha, okej. Okay. Se samo ko ena 5-10 igra tudi prej mi uspeli dogodati prej, sploh, ja. A ja, okej, okay, 10 poskusov, ne, tla se vidi, ko si, ja. Da ste profi, ne. Jaz, ne, zato čekal, ja, vsi neki znamo, pa vidim, komu, ko mora narediti, pa tako, ja. Ne, ko zgleda res ko prosti slog, brez klinov, brez vsega, sam gremo, ne, prosti slog, da bi tu dol padel, ej. Tudi si naredil rekord, pol na konci, ne, ko se dol spustiš, čekaj, bomo še to pravila. Na hitrco, na koncu, ko prideš gor, ne, to zelo vidiš to, ja. Poslopje, evo, in potem ček, res mi je bizarno, da je to tako nekako kilski, ne, koliko tonski tank se gor po hribu dela, čekaj, zdaj pa tole, in ti prebiješ, koliko si prebil že? Zvočen zid. Zvočen zid prebil in dosegel, meni si, da ne vem, če je še tak tank šel več, ko, a bo 50, 53, 51. 53 km, lej ga. 53 km se mal sem, jo, svaka čast. To mi je res bizarro, res gleda, da te nek, kaj se potiska, ko se gor. Ne, se pravi, pridejo sovjeti in gledajo Nemce stari, what the fuck se vi grete, no. To ima še en, to je še drug video, ne, tle se, potem si to večkrat delal, ali kaj? To si pol nekaj, to je neka cela fora, ali kaj? To je pa ja, večkrat takole, to sem pa šel po večjih mapah, pa posod pogledal, kjer se da pač najvišji pred. A si že dobil kaj od alpinistične zveze, kako povabilo, še nisi? Ne, še čakam. Čakam, če bo kdo hotel triglavsko civilno steno iz mano. Pa nikoli nisi markiral poti, le to kar podiraš cele drevesa, ne, brez obzira za naravo. A si markiral kdaj pot, imaš te, kaj so te belo-rdeče krokce? Ne, nisem. Nisi markiral. Ne še. Okay. Ne še. Boče. Okay. Dobro, zdaj imam še eno stvar za na konc, ne, pa eno igro. PS50 tanki. Jaz ti pokažem tank, malo ga bom opisal, ti zbereš enega in pol tisti gre v naslednjo rundo. Tisko zadnjo stane, zmaga. Ok? Ok. Ok. Dobre, evo imamo prvo, Waffel. Ne, Waffentrager auf Panzer Štirka. Te, sem šel malo pogledati, se tako njo pojma, ampak nekaj si pa napisal, ne, to je nek nacistični tankovski uničevalec, nikoli ni bil razvit do konca, ta na levi.
A njegovo zasnovo so vplivali nekateri češki tanki, karkoli že to pomeni. Skiciran je bil pa tam leta 1940, ne, nikoli ga niso popol v realnosti proizvajali, lahko pa igraš v World of Tanks. Ne, imaš na eni strani tega, na drugi strani imaš pa T-49, je pa ameriški tank razvit okoli leta 1954. V času proizvodnje je prestal vse poskuse, sem ga zaradi upada zanimanja vojaške industrije, pol nas niso žal nikamor proizvedli. Zdaj pa se moš odločiti, ne, boš gledal glede na to, kdo je bolj uporaben v World of Tanks, kdo bolj zgleda, ne, tako da povej, koga damo naprej. T-49. T-49. Zato, ker je light. Light, okay, pa če ima močan top, ima pa hitele. Najbolj okay. Zanimiv. Zdaj, tako malo topniško zgleda, kot da ima, ok, ne bom uporabil za TV7, ampak ta njegov konici zgleda, da se las skrije pa pogleda. No. Ne bom zdaj poimenoval, kaj bi to lahko pomenilo, ampak naslednji je pa VV, sem prej prebral, VV215B, je pa britanski tank, ki se je ustavil že pri skiciranju. Niso ga spet nikoli bil proizveden, ampak je zaživel samo v pač igri World of Tanks. Večino tankov, ki jih je World of Tanks, so v bistvu neke skice povzete iz različnih tankov iz zgodovine. Ne? Nikoli dost tankov, ki so noter, niso bili proizvedeni sploh. Ja, po moje, tako, no. Pač še sploh telih, ki so večji level, večji tel. Pač tisti manjši so tako, ki so bili že prej. Po moje so dosti, ampak tele pa niso tako presničeno, pač tako nekako. Kaj bi vzbral? T-49. T-49, gre naprej, Amerikanci rušijo vse, zdaj imamo pa... Pa še enkrat T-49. Zakaj pa to zdaj zbiraš na podlagi World of Tanks, pač kaj je že tehnikali in tako naprej? Pač ja, za špilat, kaj je tam okay, okay. No, tega vsaj eno menima, ne, grile. Mi je bilo zanimivo, sem malo se šel pogledat. Grile je bil nacistični tank izdelan leta 1942, ko je Nemčija z nekim železarskimi velekapitalom sklenila posel za masovno proizvodno tega tipa tankov. Oba mogoca, ta velika železarske podjetja, Rheinmetall in Krupp, še danes obstajata. Krupp se je na to samo združil s korporacijo Tyson AG in sedaj tvori nek Tyson Krupp, industrijsko-železarski konglomerat. Tako da večina teh firm, ki so pomagali, pač nacijom takrat, če obstaja, ne, tudi v farmaciji in tako naprej, je pa zanimivo, no, da so se pa združili in so pač sam spremenili malo ime in to so bila velika železarska podjetja, ne, ampak rekel si, da T-49 gre naprej. Ok, gremo naprej. Yeah. Evo, zdaj imamo pa KV2 je pa Klimet Voršilov. Evo, mogoče sem narobe prebral, ampak je ta težki nek sovjetski tank, poimenovan po takratnem obramnem proti politkomisarju Klimetu Voršilovu. Pravijo, ne, da ima zelo dober oklep, da ima izlemben oklep, ne vem, kako se to v World of Tanks pozna. In je ostal še tok velik preboja željnih nemških tankov. Je tudi zelo poznan, no, danes v tej seriji KV sovjetskih tankov. Kaj praviš, koga damo naprej? Isto? Ne, tukaj pa KV2. Ja, zakaj si premislil? Od kje? Zat topa pa kaj, Tusk tank. Pa res gleda tak mal, je tak to topek. Spod ne gleda, kot je tope, ampak gleda tak topek, ne, res ima. Ne, večji je kot 49. Aha, okej. Okay. A ja, to mogoče je tako slikno. No, pač ko, tako, no, enako so ta sam, ta, naprimer, KV2 je dva lovila nižji v blicu. In je lažji one shota tu se tanke. Okej, okay, res je tako zanimiv sovjetski tank. Okej, zdaj imamo pa Miško, ne, Miška, Maus. Ne, nacistični tank je bil dokončan leta 1944, gre za tank z zelo močnim oklepom, res se vidi, kot da bi se lahko se posod prebil. Res gleda kot ena miška, tako dobro oklepna miška, če bi bila miška robot in sovjetski, no, nacistični vojak z zelo težkim oklepom. Ampak sovjeti so
kot mačka ustavili ta tank, ko so zavzeli tesno območje za te nemške tanke in zavzeli tudi skice pa razvito tehnologijo te miške, ne, se pravi, ta KV, ne vem, v igri ga uniči, ali ne? Ne, to pa ne, Maus je level 10, KV pa level 6. Tako da, bolj težko, no. Kaj boš rekel, KV ali Maus? Se bi zbral Maus, sam je KV 2 bolj. Ja, ja, ok. Ja. Ok, nadaljujemo z T-10-ko. Ja, T-10-ka je še en sovjetski tank iz serije T-terije. To je bila zelo poznana v času Sovjetov in tudi sprevo se so hoteli pojmenovati to serijo tankov po Stalinu, ampak so pa spremenili ime v serijo T, po njegovi se lih umrl je takrat, no, ko so ga izdelali. Ko so ga proizvajali, no, razviti je pa sicer prej 1948, je bil namenjen predvsem v namene kasneje v eskalacije hladne vojne. No. Mislim, da bi z njim postala kar vroča vojna. Kaj boš rekel ti? Kaj se odločiš? Moje se stojnjo ostavo, ampak še vsem se odločim za KV2. Res je ta miniatur. Meni si od tega bi še v Sloveniji spravil. Ja, tako da je zadi neko pomurje, kjer se hodiš po neki nivi rojati. Pa so pa krupir posadili, evo. Ta je pa zdaj za mene zaenkrat bil najbolj zanimiv, ne, če pred bom dodal še KV-jo, ne, je pa Strum Tiger, ne. Strum Tiger je vedno napadalni tiger prevedeno, a Strum Tiger, ne, se ne vem, kako se pravi izgovori, ampak napadalni tiger je bil nacistični tank iz druge svetovne vojne, njegova glavna naloga pa je bila zagotoviti ognjeno podporo pehotnim enotam, ki so se borili v urbanih območjih. Ampak jaz prvo, ko sem ta tank videl, jaz sem se spomnil na tele živalce, to so ne take mikroskopske živalce, počasniki ali tardigardi, so zelo majhne mikroorganizmi, ki lahko preživijo tudi zelo ekstremnih pogojih. Preživeli so na zunanjosti vesoljske sonde, hudo sušo, potopitev, tekoči alkohol, lahko preživijo sevanje, kozmično sevanje, no vesoljsko. 10 dni vakuma preživijo brez kisika, ne, se pač dajo v neko tako kupolo. Ampak in ta tank res res meni zgleda ful podoben tem tardigardom medvedkom. Se je podoben, ampak za tole žival prvi slišal. Ja, ja. Za tole žival res ni to znano. No, zanimivo je s tem, ker dost malo mikroorganizma slo preživi v vesolju. Ne, in te tardigardi so eni redkih, ki preživijo take območje. Ne, ne vem, če je Strum Tiger glih napadalni tiger tok močen, ampak recimo, da ti napadalni medvedki, počasniki so zelo močni. Strum Tiger ali KV2, kaj praviš? Uf, to je pa težko odločitev. Ja, da te vidim. Tale Strum Tiger je kar zanimiv, kaj ima tale velik top. Kako to ste? To dejansko dobro nameriš, lahko igrati z njim. Zdaj tako izgleda, to je to metr dolgo, ali kaj? Ne, to pač nameriti se tega le ni v igralci, ampak tako, namerit ne moreš vse skrpnač, ampak ka pa zadane pa vse v kolm bi zadiral po moje. Kakšen krater se poznal. Kaj praviš, kaj bo rekel? Pa, KV2. Kjerga? KV2, ok, KV2 ja. Gre, ruši, KV2, ali je to, počasno zmaga za KV2, ajo, mama še dva, Sheridan, ne, ima ful različnih imenov, ampak sem se odločil, da bom sam to dal, ker pač se spet tako ne spoznam tisti, ki se dajte povedati. Je bil ameriški tank, proizvodna se je pričela 1966 in naslednje leto je bil tank sprejet v Intervar ameriške vojske, najbolj množično je bil uporabljen v vietnamski vojni, ne, to zgleda spet nek tak, ne vem, podaljšan odsev, ne vem, koliko to da v meri zgleda. Ti tanki mi si zgledajo, kot da pač njihov oklep, še posebej brtim Sheridanu, je neki res poceni kovine nared, tako, ne, kot da bi ga doma sestavil, pa malo skup z klomfo, ne, verjetno pa to stane, ja. Ne, verjetno velik, ne, ampak povej ti, kaj se odločaš in zakaj. Je tale Sheridan, ja, oklep, pa nima vse skupnač, je pa hitel, ampak še sem, KV2 zmaga. Evo, za konec ti pa še devam ene, dva, si pa smo soočena z dvemi sovjetskimi tanki. Dva sovjetska tanka, T-72, vedno zamenim, rečem 27, 72 in KV-2.
In T-72, ne vem če je, sicerno World of Tanks je. Ne. No, je bil pa glavni bojni tank nedavne Sovjetske zveze in držav Varšavskega pakta ter še nekaterih drugih držav. Razvit je bil konec 60-ih in v začetku 70-ih prejšnjega stoletja. Je pa si res sinonim za hladno vojno in eno izmed njegovih verzij uporablja tudi slovenska vojska. Zdaj bo Tonin ful vesel, ko sem to omenil in bo mi plačal nakazu 100 evrov, kar tako da prosim, Tonin, bolj promoviran kot pa ti s temi, kaj so že prostovoljno vojsko. Tako da, ja, kaj boš pa ti rekel za ta dva, poznaš te 72? Niti ne, no. Ampak, poznaš? Tudi če ga bi poznal, Nikova dva zmago. Ne, ti so še danes se uporabljali, ne, taki zadnjih, ja. Nekuk so, ampak KV2 zmaguje, ga bomo takole rekla, za nagrado ga bomo povečalo, ful, evo ga, KV2. Zdaj se je še povečal zraven. Zdaj se ga povničil. Zdaj se ga povničil, ja viš, pravi, da tank je težko uničiš, ampak me si je, če takole naredim, malo dvakrat ga kar lahko resizem, pa uničim. Evo, hvala za tole, ko ste videli, KV2 je zmago, tebi res hvala za tale intervju, dam tole stop streaming, te, hvala ti za tale intervju, Scanner Slo, bi še kaj dodal za konec, kaj povedal še? Ja, niti ne, no, če ste še tukaj, hvala, da ste poslušali, no. Kje te lahko najdejo vse ljudje, nekaj smo že omenili na začetku, kaj se, se še malo lahko poveš o svojih kanalu, tako kdaj boš, kdaj bo naslednji stream, kako? Takrat, ko sem mi ljub. Takrat, ko se ti ljub. Čistko, nimam nobenega urnika, pa kaj taga, ka pa je pa tako čutil, kot obveznost, ne, pa tako mogoče naj, da se ne bi dal, pa... Ja. Če se subate, boste videli. Zdravo. Daj, boste imali. No, ven si je, to je še najboljša taktika, ne. Ven si, res so mi fascinantni ljudje, ko bo. To, mislim, če greš to kot job, ne vem, v Sloveniji to dela, verjetno to pa tam nekdo, ko ima dejansko to kot job, ampak... Kaj še nije, sam nekaj pa velike, ja. Je, tako. Upam, da tudi mlajši nimajo velike obljube v tem, da bo nekaj... Če jim rata, hvaka čast, ampak upam, da imajo še veliko drugih poklicnih možnosti do naprej, če ne druga. Smo danes že tri umenila, ne, kot take. Ok, no, to bi bilo za to, ne. Kaj se kaj špila, se s tem zaključuje, tako ste slišali, kje najdete HD Android Gaming, oziroma Scanner sloga najdete na YouTube. To, hvala ti. Adio. Adio.